Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Kot smo vam obljubili že v prejšnji oddaji, bomo danes oblačili oziroma spreminjali beležke za preoblačenje. Veliko krat se nam namreč zgodi, da dobimo kakšen zvezek, ki nam je ob nakupu zelo všeč, ali pa beležko, ki nam pa ni mogoče najbolj všeč, pa bi jo radi spremenili in jo okrasili malce po svoje. Danes bova z Mašo pokazali eno takšno čisto preprosto idejo, kako narediti beležko, v katero bomo mogoče pisali naše obveznosti iz šole ali pa naše nešolske obveznosti, to se pravi naša druženja s prijatelji in podobne stvari. Skratka, beležko za vsak dan oziroma za v torbico. In naredili spet seveda beležko takšno, da bo nam všeč in z Mašo bova sedaj le kar pričeli z oblačenjem tele res majhne beležke, če pa imate zvezek, midve se bova držale enih mer, pa bova povedale, kaj je potrebno narediti, da oblečemo takšen zvezek, ki nam ni všeč. Za pripravo oziroma oblačenje beležke potrebujemo beležko ali zvezek, trši barvni papir, tanjši vzorčni papir, različne sličice, obojestranski selotejp, škarje, opcijsko pa še giljotino ali pa napravo za delanje pregibov, vendar nič hudega, če nimate giljotine ali pa naprave za delanje pregibov doma, bova vmes vseeno povedale, kako si pa lahko stvar naredite, če giljotine doma ni. In najbolje, da kar pričneva. Najprej beležko izmerimo, to se pravi, da izmerimo njeno prvo stran, po obeh stranicah, Maša to že obvlada, pri matematiki so se že učili meriti pravokotnike, pa si mogoče potem to zapišemo na eno stran, skratka 12 cm, pa na drugo stran. In 16 cm in pol. 16,5 cm je velika naša beležka, ker predvidevava, da je debela nekje 5 mm, ne, še debelino poskušava približno zmeriti ali pa oceniti, pomeni, da bova izrezali pravokotnik, ki bo osnova oblekici za našo beležko in sicer 2x12 cm plus še 5 mm zraven, kar pomeni, da je to nekje 24 cm in pol po eni strani, po drugi strani pa potem višino, to se pravi, sva rekli 16,5, midve pa bova, oziroma smo si že prej pripravili 17. Malce večje, kot so mere naše beležke. Ker če izrežemo natančno, tako kot je, nam potem kakšni vogali ne bodo šli točno skupaj, če pa je nekaj milimetrčkov več, pa bova potem tole lepo lahko oblekli. Sedaj pa bo Maša z vsake strani odmerila 12 cm. In si narisala eno takšno majhno črtico, pa mogoče kar tukaj le gor na začetku, zato ker boš potem to potrebovala, da bova naredile pregib. Pa še z druge strani 12 cm, pa naredi kar tako močno črtico, sej bo potem skrita, ampak zato, da jo boš videla. A sva narisale prav, potem imava pa malce 12, z tele strani sva, 12, z tele strani malce prevelik kos papirja. Pomeni, da ga imava malce prevelikega za enih par milimetrčkov, pa bova takole odrezali še enkrat. Malce ga bova zmanjšali. Če pa sem sedaj, ko sem kar na pamet malce odrezala, bova pa izrezali kvadrat oziroma pravokotnik še enkrat. Sedaj pa res še enkrat nariši stele na tele drugi strani, 12 cm z ene strani in pa 12 cm z druge strani. Tako. 12. Pa. In 12. Ana, ma je sedaj ostalo tako 5 mm približno na sredini. Je. Je. Takole. Tole je takšna naprava za delanje pregibov. Nič posebnega. Namesto nožka, nekateri imate takšne nožke, namesto nožka je notri takšen delček, ki naredi samo vdolbinico, po kateri lažje naravnost prepognemo stvar, zato sva tukaj le naredili črte, da bova potem točno potem prepognili, pa narediti tako, ne preveč pritiska, tako srednjim, ker ta naprava tudi lahko papir kar, če slučajno naredimo premočno, lahko potem papir kar prereže. Tako kot na zadnje, ko smo uporabljali.
ko smo... sem premal. Aha, takole, še enkrat. Tukaj le gor ima eno tako ravnilce, da res potegnemo ravne črte, pa kar korajžno. Tako, sedaj pa tale naš ovitek, vidiš, imamo dve takšni zarezici, oziroma v dolbinici, po katerem boš lažje prepognila tale. Skratka, na obeh pripogneš tako, da bomo dobili hrbet najprej po eni strani in po drugi. Če nimamo doma tega le prepogibalnika, si lahko pomagamo kar na ta način z ravnilom in pa s kakšnim svinčnikom, ki ne piše, s kakšnim kuljem, ki ne piše. Skratka, da si naredimo eno takšno zarezico ali pa kar z ravnilom, z dvema ravniloma, skratka z enim ravnilom pa s konico drugega narišemo tole črto, pa potem spet lažje prepognemo trši papir. Tako, Maša je tale ovitek pripravila. Sedaj pa poskusi, kako bo v ta ovitek sedla tale naša beležka, ki nam nekot ni všeč in jo bi radi oblekli. V redu, sedaj pa je kar takole notri, dajva pa pogleva, če se lepo prekrivajo listi. Spletnice se, lepo se prekrivajo in čisto točno bo. Tako, sedaj pa na tole beležko nalepimo tri trake oboje stranskega selotejpa. Poglejva, kje se začne, si našla. Pa spet, v zgornjem delu poskušaj takole čim bolj pri robu prilepiti, ne? Ampak ne tako, da bo segalo čez rob. Čim bolj pri robu, pa na zgornjem delu lahko gre malce čez, ker bova potem obrezali. Tako, pa spet na temle delu. Zdaj, če nimamo oboje stranskega selotejpa doma, seveda si lahko pomagamo z navadnim lepilom za papir. V tem primeru premažite, res dobro premažite kompletno stranico, zato da se nam ne bo naša oblečena stranica odlepila. Aha, tukaj le bova pa malce Maša popravili in sicer poskušajva, če se da tole še odlepiti. Malce sem preveč govorila, pa nisem pazila. Če odrežeš, da bova dali nov selotejp. Takole, pri tem je pa zelo pomembno, da nalepimo na rob, to pa zato, da se nam stranica ne bo odlepila, ne? Da ne bo imel papir preveč, pa bova takole namerili in nalepili čisto na rob. Skratka, pri tem zunanjem delu ne preveč paziti na to, da bi ne bilo nekega, tukaj moramo biti kar natančni. Pa še tukaj le odrežeš. Tukaj in tukaj. Tako, pa še tukaj le bova prilepili eno in na tej strani odrezali. Kar primeš beležko v roko in enak postopek ponoviš še na zadnji strani. Skratka, sva rekli na tale delček paziva, da bo nalepljen čim bolj pri robu. Ne sme pa segati čez rob, ker če bo segal čez rob, bova pa mogle potem ta del obrezovati. Bo kar v redu. Ne, malce po strani, pa je mogoče najboljše, lej, kar takole primi, pa takole dol položi. Ne, tako da naravnaš, položiš. To je mogoče kakšna takšna skrivnost pri lepljenju, ki pa je prav, da jo povemo, da nam je potem ustvarjen. Super si tole. Je pa tako lažje, ne? Tako. Sedaj pa spet odrežeš tu, kjer je odveč, pa še drugi del prilepiš, pa boš potem odlepla vse odvečne delčke porezala. Takole, pa še tretjega takole. Tu pa ni potrebno čisto pri robu, zato ker nas bo pa samo tako nekje. Takole, sedaj pa odrežeš, kar je odvečnega. Lepili. Kar korajžno primi beležko kar v roko, takole odlepi, pa boš veliko lažje obrezala odvečne stvari. Takole, pa kar pri robu platnice, pa še drugo. Takole. Sedaj odlepiš najprej po eni strani tele.
zaščitne papirčke. Kar vse tri. Sedaj tale delček takole lepo položiš, a ne? Takole lepo položiš v sredino, sva rekli takole, in stisneš. Tako, pa še malce poglatiš. In zdaj enako na drugi strani. Drugo. In še tretjo. Pogladimo. Tako osnova je. Lahko bi rekli, da je beležka zdaj oblečena, midve pa jo bova še malce okrasili. Spet bova potrebovali tale potiskan barvni papir, sva rekli. Pa bova najprej izrezali en delček, drug delček. Izrežeš malce manjši pravokotnik, kot je tale naša beležka. Sva rekli nekako, ne vem, 16x11 cm. Tale giljotina je pa zato fina, ker ne rabiš ravnila. To se pravi, če boste rezali brez giljotine, v tem primeru boste potrebovali ravnilo, odmerili, odrezali škarjami ali olfa nožem. Če pa ima, ker pa imava z Mašo giljotino, pa si bova malce pomagali kar na tale način. Takole bova najprej odrezali en ravn rob, zdaj pa bo Maša takole še en ravn rob bova odrezali, zato da prideva do tega potiskanega papirja. In sva rekli, potrebuješ 16 cm dolg trak, kar pomeni, da ga bova na 16 cm nastavili in odrezali. Na drugo stran potrebujeva 11 cm, 11, nastaviva do 11, stisneva tule gor robu, da bodo ravne črte, a ne, tale rob nam pomaga. Ko vidimo, da je dovolj, tako, in sedaj odrežeš še eno, en takšen pravokotnik iz tegale drugega barvnega papirja. Sva rekli, najprej takole v živo odreževa košček papirja, pa še na drugo stran v živo, a ne? Zato, da potem vidimo, kje imava. Pa izreževa 16. Malce je treba biti pazljiv, da sicer imajo tele giljotine takšne plastične zaščite, ampak vseeno je potrebno biti pazljiv, da si glih ne prerežemo kakšnih prstov. In še na drugo stran, skratka, tule, ko so delčki potiskani, še 11, sva rekli. Mava, gor. Točno, potisneva. Tako, a si ti že kdaj rezala z giljotino, da ti to takole gre fino? Ja, mama. Mama ima doma. In si se že srečala s temle izrezovanjem. Ja, samo da je malce drugačna. Da je malce drugačna. To sta dva delčka, s katerima, ki jih bomo nalepili na naslovno in hrbtno stran naše beležke, spet po enakem postopku, skratka, na tale delček, na hrbtno stran, prilepimo dva malce daljša, kar daljša, tako sva prej rekli, pa potem pa bolj poskušaj čim bolj proti robu. Tako, prilepiš, stisneš, ker tele delčke bova pa potem porabili za sredino, pa boš potem obrezala do konca, pa še na drugi strani. Spet stisnemo in odrežemo. Sedaj boš pa odrezala tele odvečne delčke, odlepimo z mize in odvečne delčke odrežemo in uporabimo za sredino. Ja, pa za tele delce, tukaj le na robu. Je v redu ta na sredini, tukaj le tega le bova dale pa na rob. Tega le pa tako. Pa še na oni strani enako. Ker je tale bolj majhen. Pa tega na sredino pa je. Tega pa sem. Tako. Enako naredimo še na drugi. Še na drugem listu.
ama ti bom pa med tem odstranila tele zaščitne trakove, da bo potem kar pripravljeno za lepljenje. Ta bo pa sploh držal, ker potrebujeva še tukaj le enega. Ajoj. Nič hudega. Smotla sem se. Nič hudega, bo pa bolj držalo. Sem vedno rečem, da pri ustvarjanju ni nekih hudih napak, ne? Takšnih, da se jih ne bi dalo popraviti. Ker primi, odlepi, poglej. Vidiš, ker nisi videla papirja, skratka tako glej, da boš tik ob papirju odrezala tale delček. Tako, tega pa bomo dali stran škari, da se nam ne bo mečkal. Pa ga. Kole. Tega. Tako, tele odvečne, ker si prilepla še sredinski del, pa ne bova potem več nazaj lepili. Bom jih jaz dala kar semle za. Ne bo potrebno, mama dovolj. Ne, da bo res lepo držala tale naša. Tako, sedaj pa jaz si bom odstranila tele delčke, ti pa tale delček takole približno poglej, da imajo vsi robovi temno plavi, da se enako vidijo. Skratka, poskušaj tale pravokotnik centrirati v sredino, da dobiš tak lep okvirček za našo sliko. Tako. Aha, pa sva rekli, odstranimo še tele selotejpke oziroma zaščitne folije. Obrneš plokec in boš potem še na... Super si prilepla, zelo z lahkoto se odstranijo tile zaščitni trakovi. Tako, pa enako ponoviš še na hrbtni strani, a ne? Spet poskušaš tako čim bolj na sredino prilepiti. Tale barvni papir oziroma potiskan papir. Tako, sedaj pa... Sama sem prinesla nekaj različnih slikic, sprintanih iz interneta, seveda pa lahko izberete za okrasitev takšno fotografijo, ki vam je všeč. Mogoče boste takšno beležko izdelali svoji, zdaj moderno reč BFF, ja? Svoji BFF, pomeni, da lahko tudi kakšno vajno skupno fotografijo nalepite na prvo stran, skratka, spet se prepustite pri tem okraševanju domišljiji. Maša bo uporabila slončke in enako prilepiš, Maša, tole slikico, spet jo zadaj oblepiš z obojestranskim lepilom, za katerega smo rekli, da je čisto enostavno nadomestljiv tudi z navadnim lepilom, samo pri lepljenju imamo mogoče, če imamo tega obojestranskega, malce manj dela in packanja. Če ste opazili, z Mašo danes nisva niti pretirano zaščitili mize, ker tale selotejp res ne pušča sledi in nimamo z njim kaj poškodovati. Seveda pa pred ustvarjanjem doma le zaščitite svoje mize, še posebej, če boste lepili, rezali, barvali, da mame potem po ustvarjanju ne bodo preveč hude, če bomo kaj. Če nam bo kakšna barva ali pa lepilo ušlo z našega papirja, skratka, če bo miza zaščitena, enostavno papir pomečkamo in vržemo v koš za papir, ker pri nas pridno ločujemo odpadke. In če že z izdelki recikliramo, potem moramo tudi pri odpadkih paziti. Slončki pa prinašajo srečo, a ne? In bo tale beležka prav pasala za šolsko beležko, to se pravi beležko, v katero, ko boš napisala noter test, bo potem, ko ga boš pisala, če se še boš malce vmes učila, zagotovo petka. Že imate ocene pri vas, seveda? Ja, že od tretjega razreda. Aha, od tretjega razreda. Pa zdaj na začetku šole še niso učitelji preveč strogi, da bi vas že spraševali, a ne? Se je treba še najprej nekaj snovi predelati. To se pravi, da so sedaj tisti najboljši dnevi v šoli. Najprej je treba vse eno poglavje končati, potem pa se začne čas ocen. Čas ocen. Maša bo sedaj odstranila tele folije.
zaščitne, takole. In bo. To ne gre. Ne gre, mogoče jaz poskusim. Ja, prosim. Včasih je. Včasih tile selotejpki, malce tale zaščitne. Evo, pa je šlo. Tale delček bova pa odstranile. Pa še zgornjo. Včasih malce nagajajo, ne? Ja. Še posebej pri meni. Ne, včasih se to zgodi, veš. Ko pa potem veliko več ustvarjaš, pa s tem selotejpom stalno delaš, je pa potem to lažje. Tako, Maša je slončke prilepila malce po strani. Tukaj le imava še nekaj dodatkov, če želiš, lahko potem mogoče v tist kot, kjer je najbolj, največja zelena bo pasala, ker so zeleni slončki tudi. Se mi zdi, da bo tako malce popestrila, potem še tale rožica. Tako. Tako. In prilepi še ti dve rožici. Da bo beležka še lepša. Tako, da bo beležka še lepša. Da boš potem z velikim veseljem v njo pisala svoje take obveznosti. Mogoče teste, skratka. Čeprav so stvari neprijetne, če pa so v takšni prijazni beležki zapisane, pa je potem čisto drugače. Tako, z Mašo sva končali s preoblačenjem beležke. Tako je postala čisto takšna beležka, ki si jo je Maša želela. Pri koncu današnje oddaje sva. Če želite ustvariti tudi naslednjo sredo, na zgled ob 18. na VTV-ju. Nasvidenje do prihodnič. Adio!